Gledate Gorenjska poročila na GIF TV. Včeraj smo se svetnice in svetniki izbrali že na 31. seji mestnega sveta Mestne občine Kranj. Najprej smo obravnavali kadrovske zadeve in moram povedati, da sta bile na mizi 3 kadrovske zadeve. Najprej, kar se tiče direktorja Mestne knjižnice Kranj. Svet javnega zavoda knjižnice je marca objavil razpis za zasedbo delovnega mesta direktorja. Prišli sta pravočasno 2 kandidaturi, od katerih je bila ena izločena, ker ni bila poslana v skladu z razpisnimi pogoji. Svet zavoda pa je potem aprila sprejel sklep, da za direktorja Mestne knjižnice Kranj predlaga kandidata Aleša Sladojevića. No, strokovni svet knjižnice je kandidaturi pa dal negativno mnenje, prav tako so strokovni delavci knjižnice sklenili, da kandidat ni primeren za direktorja zavoda, tako da je v bistvu mestni svet sledil temu mnenju in mestne svetnice in svetniki včeraj niso podali soglasja k imenovanju kandidata za direktorja knjižnice. Imeli smo na mizi tudi kandidaturo kandidata Matjaža Žure za direktorja Osnovnega zdravstva Gorenjske, kjer je tudi svet javnega zavoda OZG na Mestno občino Kranj zaprosil za soglasje za imenovanje. Tudi tukaj pa so ta predlog mestne svetnice in svetniki zavrnili, tako da bosta oba sveta zavodov morala ponoviti razpis. Kot tretja kadrovska zadeva pa je bil predstavnik Mestne občine Kranj v svetu Osnovnega zdravstva Gorenjske, kjer je mestni svet kot predstavnico Mestne občine Kranj imenoval Špelo Sitar. To je, kar se kadrovskih zadev tiče, potem so bile pa ostale zadeve. Sprejeli smo občinski prostorski načrt, podrobni prostorski načrt za področje južno od pošte v Stražišču. V novi OPPN v tem delu predvideva tako 3 objekte za poslovno in trgovsko dejavnost in seveda vso pripadajočo infrastrukturo. Prometni priključek tega območja pa poteka preko podaljška Delavske ceste. Glede na pripombe po prvem branju odloka pa ni več vključena avtopralnica v ta del, ampak dodano pa je, da se v tem območju dopušča izobraževalno in kulturno dejavnost, kot je recimo knjižnica, pa center za varstvo starejših in tako naprej. Tako da je bil ta odlok OPPN sprejet. Imeli smo tudi popravek oziroma spremembo odloka o arheoloških spomenikih v tem delu, ki se nanaša na območje pri vrtcu v Bitnjah, pri vrtcu Biba. Ta del v bistvu zdaj tudi na podlagi izvedenih predhodnih arheoloških raziskav predvideva nekoliko milejši varovalni režim, tako da bi v bistvu, če bi bila potreba za širitev vrtca v Bitnjah, bila ta tudi mogoča na podlagi zdaj tega spremenjenega odloka. Potem smo imeli na mizi z področja zdravstva 2 odloka, in sicer odlok o ustanovitvi Osnovnega zdravstva Gorenjske in pa odlok o ustanovitvi sveta občin ustanoviteljic Osnovnega zdravstva Gorenjske, ki pa v bistvu odloka določata nekako organizacijo in pa delovanje Osnovnega zdravstva Gorenjske. Namen teh sprememb pa je predvsem v prvi vrsti tudi uskladitev za zakonodajo, ker namreč v lanskem letu je bil sprejet nov zakon o zdravstveni dejavnosti in je potrebno odlok uskladiti z zakonom. Hkrati pa odlok vsebuje določila za boljše poslovanje, boljši nadzor, transparentnost poslovanja in tudi vpliv občin kot ustanoviteljic na delo OZG. Glede na osnutek odloka bi bil svet zavoda tudi manjši, bolj operativen, javni zavod pa bi imel v bistvu potem 2 vlogi, ločeni, torej direktorja in pa strokovnega direktorja. Medtem ko zdaj vodje direktorji posameznih enot organizacijskih po zakonu bodo imeli zdaj status pomočnika direktorja, po novem odloku. Občine ustanoviteljice, 18 jih je v OZG, pa bi imele seveda vpliv preko sveta ustanoviteljic. To je podobno, kot imamo že sedaj pri gorenjskih lekarnah. V javnosti so se pa v preteklem mesecu pojavljali kar precej pomisleki in namere, da bi se s tem odlokom želi Kranj
si narediti neko podlago za izstop iz OZG, kar absolutno ni res. Mi še vedno trdimo, da je OZG ena dobra praksa, kar se tiče povezovanja na področju zdravstva in delovanja zdravstvenih zavodov. Tako da moram povedati, da tudi v samem odloku je sicer določena potek izločitve, vendar ni nujno, da to tudi notri ostane. Lahko ta izločitev, če seveda katerakoli od občin ustanoviteljic to želi, to naredi že preko zakona o zavodih. Tako da v bistvu v prvem branju je mestni svet ta dva odloka potrdil, zdaj pa nas čaka seveda usklajevanje še z ostalimi občinami, ker morajo te dva odloka, da začneta veljati, potrditi vse občine ustanoviteljice. V bistvu mi smo jim že v aprilu predstavili oba predloga odlokov, smo dali tudi rok za pripombe, te pripombe smo prejeli, potem smo obravnavali te dva odloka tudi na svetu Gorenjske regije, kjer smo pojasnili nekatere odgovore na pripombe smo že podali, bodo pa sedaj seveda do drugega branja tega odloka priložnost, da vse te pripombe z župani uskladimo. Gre pa predvsem, kot sem rekla, za področje, kjer je določena izločitev posamezne enote iz OZG-ja, ki ni nujno, da ostane v predlogu odlokov, je pa bolj definirano. Tako da potem druga zadeva so pa deleži noter, ki pa so pravzaprav enaki kot pri gorenjskih lekarnah. Tam sistem funkcionira, tako da seveda se bomo usklajevali, tudi predstavili bomo odloke na sejah, njihovih sejah občinskih svetov, recimo naslednja taka je že občina Jezersko, kjer bomo predstavili predloge odlokov. Morajo pa vse občine te odloke? Tako, vse občine, vseh 18 ustanoviteljic. Moram pa povedati, da smo bili, kar se tiče predvsem razlage teh odlokov strani direktorja, v Kranju kar malo razočarani, zato ker je bil z strani direktorja razložen prav na ta način, da Kranj vse pripravlja za to, da bomo izstopili, kar absolutno ni res. Tudi komuniciranje v internih glasilih je bilo z njegove strani takšno, kar po našem mnenju škoduje OZG-ju kot takem in tudi enotnosti OZG-ja. Tako da potem so pa še drugi pomisleki, ki jih imamo kot občina ustanoviteljica, predvsem kar se tiče plačevanja skupnih recimo stroškov najemnin skupnih služb, kjer je mestna občina Kranj pokrivala stroške, medtem ko stroške za ostale občine je pokrival OZG. Tako da tukaj mislimo, da gre za primer slabega gospodarjenja in temu so sledili očitno tudi mestni svetniki. No, potem smo imeli na mizi še odlok, ki določa sistem bonitet in subvencij za občanke in občane. Ta odlok je imel kar nekaj pripomb, tako da smo se odločili, da ga umaknemo do naslednje seje, ga sfriziramo, upoštevamo pripombe tako statutarno-pravne komisije kot ostalih komisij mestnega sveta in ga potem damo ponovno na junijsko sejo v obravnavo, sicer v želji po skrajšanem postopku, namreč ta odlok prinaša nekaj ugodnosti za naše občanke, predvsem kar se tiče, zdaj, ker prihaja poletje in kopalna sezona na letnem bazenu, ta odlok prinaša za Kranjčane cenejše vstopnice na letnem bazenu, tako da bazen se odpira 15. junija in upamo, da 2 dni kasneje bomo na seji po skrajšanem postopku ta odlok sprejeli, ki bo tudi omogočil nižje cene za Kranjčane.